Bog daj. Tole je ena zelo poučna knjiga, ki razkriva prepovedane stvari. Zgodovinska dejstva o nastanku protestantizma in vzrokih, zakaj so nastali, o pokvarjenosti papežev, Vatikana in prepovedi branja svetega pisma strani papeža. Knjiga ima okrog 500 strani, dobite jo pa brezplačno. Na telefonsko številko izdaja družba Sedmi dan, ki zagovarja soboto kot gospodov dan, kakor je bilo v začetku. Evo, tukaj imate telefonsko številko. 070-682-373. Pokličte in dovolj boste za njo branje. Brezplačno. Evo, tukaj le so poglavja. Potem pa začetki strašnega priganjenja preprostega ljudstva, ki so hoteli brati sveto pismo v svojem jeziku. No, med drugim boste zvedeli tudi, da si Vatikan postavil nad Boga in da si lastijo razlago svetega pisma. Dajte, ljudje, tisti, ki verjamete v Jezusa Kristusa, berte sveto pismo sami. Berte sveto pismo sami in sveti duh vas bo učil. Sveti duh vas bo učil, kaj je prav in kaj je narobe. Jaz sem bil vzgojen v Rimokatoliški cerkvi in sem jih dobil na laži. Dobil sem jih na laži. Med drugim so vrgli ven tudi 16 stavkov. No, teli so manjkajoči stavki. Matej 17.21, 23.14, 18.11, Marko 7.16, 9, 44, 9, 46, 11, 26, 15, 28, Luka 17, 36 in 23, 17. Apostolska dela 8, 7, 30, 15, 34, 24, 17, 28, 29 in 16, 24. Berte sami. Berte sami, da boste najdeli svetega duha. Vatikan je zver, ki sedi na sedmih gričih. Bog vas blagoslovi, da boste išli ven iz vatikanske vlačuge. Ko boste prebrali tole knjigo, vse zgodovinsko podprte, boste videli, koliko ljudi so oni s papeško oblastjo zažgali na Grmadi. In hvala Bogu za Primoža Trubarja, da imamo.